Dobar dan, pozdravljeni. Danes bomo na tehničkem dnevu naredili novoletne okraske in kamero obskuro. No, pa najprej začnimo z kamero obskuro. Kamera obskura, to je takšna naprava, katera nam sliko obrne na glavo. Tukaj je ena čist preprosta kamera obskura, katero boste vi danes naredili. Sestavljena je iz dveh delov. En del in drugi del. Oba dva sta narejena iz tulcov od WC papirja. Rabite dva ali enega dolgega, naprimer takšnega, katerega date na pol. Ok, jaz imam dva takšna manjša od navadnega WC papirja. Tako. In zdaj bom jaz malo razložil, kako deluje princip kamere obskure. Evo, gledajte. Tukaj je ta kamera obskura. Tako, jo bom narisal. To je prvi del. In tukaj čez je aluminijasta folija. In na tej aluminijasti foliji je majhna luknica, kot vidite. Tukaj je luknica. Potem ta drugi del ima pa tukaj peki papir in to nam služi kot neko platno, projekcijsko platno. Tukaj gor se nam bo pokazala slika. Ok, pa narišimo še to. Tukaj je pa ta peki papir zdaj. Ok, tako, to je ta kamera obskura. Zdaj pa naprimer mi s to kamero obskuro gledamo drevo. Pa bom tukaj še drevo narisal. Tako. In da mi vidimo drevo, morajo svetlobni žarki, se pravi svetloba, od tega drevesa priti do našega očesa. Naše oko je pa tukaj. Tako. In se pravi, svetloba gre pa tako. Svetloba potuje samo naravnost. Svetloba ne more zavijati. In edino, kaj mi vidimo, je tisto, kaj pride čez to luknico. Tako, da bom kar narisal z ravnilom, čez to luknico oziroma odprtino v alufoliji pride svetloba z gornjega dela drevesa, pride tako not. Ker je luknica majhna, gre svetloba lahko samo tako not. Iz spodnega dela drevesa pa svetloba pride v našo kamero obskuro po tej strani. Se pravi, tudi čez to luknico noter, ampak od spodaj gre proti navzgor. No? In zdaj pa, pogledajte, tukaj spodni del drevesa je šla svetloba tako, zato nam bo zgornji del drevesa tukaj prikazan. Zgornji del drevesa svetloba je od njega potovala tako, čez luknico not do tu. Nam pa pride tako. Zaradi tega se nam prikaže drevo na tej zaslonki, tukaj na platnu projekcijskem, kot smo prej rekli, obrneno. Naše oko vidi tako, kot je tu narisano. Se pravi, mi vidimo drevo, ki je obrneno na glavo. Tako, to je bilo v kameri obskuri zdaj dokaj na hitro to. Več o tem boste spoznali v 9. razredu pri predmetu fizika, ko boste imeli optiko. Do takrat je pa to zaenkrat dovolj. Edino, kaj morate se zapomniti, je to, da svetloba vedno potuje naravnost in zaradi tega gre tako not spodnji del gre čez luknico do tu, zgornji del svetlobe iz zgornjega dela svetloba gre pa tako čez luknico in se nam prikaže na platno od spodaj. In tukaj naše oko in posledično možgani vidijo, kakor da je drevo obrnjeno na glavo. Še enkrat. Zdaj bomo pa kar začeli z izdelavo kamere obskure. Potrebujemo dva tulca, po domače povedano, od WC papirja ali enega,
večjega, ki ga damo na pol. Jaz bom uporabil dva manjša, dva WC tulca od navadnega WC papira. Tem rabili bomo aluminijasto folijo, alufolijo za živila, potem rabili bomo peki papir in tudi škarje. Namesto škarje lahko uporabimo nož za karton oziroma olfa nož po domače. Potem ravnilo, to niti ne. Rabili bomo pa tudi selotejp in ali namesto selotejpa ta lepilni trak. Naprimer tisti, ki ga uporabljate, ko barvate stene. Ok, pa bomo kar začeli. Najprej moram poskrbeti, da bo šel en tulec v drugega. Zato bom jaz to naredil, da bom enega naravnost prerezal po celi dolžini. Še obrnem, še iz druge strani. Tako, evo. Zdaj bom naredil to, dal bom enega v drugega in ga bom iz zgornje strani zalepil. Zunanje strani zalepil. Tako, zdaj bom to odrezal. Še na drugi strani. Čakaj, malo viška ostalo. Ga zalepim oziroma upognem not. Tako in preizkusim, če je v redu narejeno. Tako, ok, super je narejeno. Zdaj bom vzel pa tega, ki je prerezan in zalepljen, na katerega bom namestil takšno alufolijo. Ko to delate, morate paziti, da to alufolijo ne premočno gori nategujete, ker bi se znalo samo nekje raztrgati in potem ne bo delalo. Tako, gledajte. In zdaj vzamemo lepilni trak in zalepimo to alufolijo na ta tulec. Tukaj bi znali nastati problemi, saj je alufolija zelo gladka in včasih lepilni traki vam ne bodo dobro prijeli. Tako. Evo. Zdaj bom pa še drugi. Tako, ta je ta. Prvi tulec, zunanje in v tega gre pa ta notranji tulec, katerega porinemo tako not. Ok. Ta tulec bomo pa oblekli v peki papir. In ta peki papir bomo dali tukaj. Če pa kdo nima peki papira, lahko pa to naredi z navadnim papirjem. Enako, identično, samo da zalepi gor navaden papir. In na ta navadni papir doda kapljico olja. Lahko je to olivno olje, lahko je to navadno olje, se pravi sončnično olje. In ga namažajo tako, da ta papir nastane prosojen. Ne? Paziti morate samo, da ne date tako, kot je učitelj zdaj naredil, preveč in polijete kaj po tleh. Ne? Bomo obrisali in nadaljevali z delom. Se pravi, to naredite samo v primeru, če nimate peki papira. Nalepite papir premazan z oljem. Zakaj treba to premazati z oljem? Zato, da rata bolj prosojen. Se pravi, da začne prepuščati svetlobo bolj kot sam papir. Ok, pa se vrnimo mi na peki papir. Pravi, peki papir nam tako in ga bom zdaj zalepil. Tukaj morate paziti, da ne na predebelo nanesete lepila, ker če boste na predebelo nanesli lepilni trak, vam ne bo šlo notri v lukno. Tako. Zdaj, kot sem prej povedal, včasih lepilni trak ne zagrabi dobro, zaradi tega, ker je ne vem, ali slabše kvalitete, in ta peki papir je zelo gladek, zato slabo prime na njega.
Tudi zdaj, ko sem z oljem malo namazal, prime še slabše. Zato imam jaz za rezervo pripravljen tudi navaden selotejp, s katerim bom situacijo malo, domače povedano, ojačal, da bo vse skupaj pol še prijelo. Tako, evo. In zdaj stavimo ta tulec z peki papirjem v tulec, ki je na eni strani alufolija. In stavimo noter. Tako. Vidite? In vse, kaj moramo zdaj narediti, je še dozamem iglo. Jaz imam tukaj šivanko, lahko je to risalni žebliček ali pa zelo tanka žebe, zelo tanek žebe. Narediti lukno noter. Tako. Najboljše je, da najprej naredite majhno lukno in je pa lahko malo povečati. Ne, vidite, to je čist dovolj velika luknja. In zdaj sem naredil kantno posturo, še enkrat se vrnem na ta list. Se pravi, to je tukaj, ta del, se pravi, projektor je tukaj in tukaj bomo dali naše oko, da bomo gledali noter. Tako, zdaj bomo pa še demonstrirali. Najprej moram povedati to, da bi, če bi mi hoteli tako zelo dobro vidjeti, kot sem jaz tu narisal, bi tukaj rabili zelo močen vir svetlobe, primer direkt sonce, ki bi dajalo zelo veliko svetlobe, da bi mi tukaj videli na tem našem peki papiru. Ne? Zaradi tega, če bomo mi gledali zdaj drevo iz okna, vam ne bo tega videti, zaradi dveh stvari. Prvo, ker sem rekel, to ni profesionalna stvar, in ne bo tako videti, kot bi bila, če bi bila profesionalna stvar, ker bi tukaj manjkala leča. Ne? Potem druga stvar, zakaj ne bo tako dobro videti, zato, ker se približujemo zimi in ni dovolj sonca. Ne? Mogo bi imeti zelo, zelo močno svetlobo, da bi mi to videli. Zaradi tega stvar testirajte tako, da pogledajte za to vašo napravo proti luči, kako gledam tudi jaz zdaj, in boste videli luč, ampak ta luč zdaj ni nič posebnega. Ampak jaz bom zdaj probal s prstom od spode iti, tako, ampak s prstom, kot vidite, grem od spodne strani, ampak jaz pa v resnici vidim v tej kameri obskuri, kot da jaz grem s prstom iz zgorne strani. Tako. No. Če ima kdo kakšno vprašanje, mi lahko napiše ali me pokliče, jaz bom v njega probal odgovoriti. Hvala lepa in kar veselo na delu.